Spoštovane, spoštovani, prisrčen pozdrav iz Domžalskega športnega parka, kjer pričakujemo oziroma čakamo na začetek tretje tekme uvodnega kroga v prvi ligi Telemach. Obračun med Radomljami in moštvom Brinje Grosuplje. Zgodovinski nastop seveda za Grosupeljčane v prvi ligi Telemach se obeta. Vreme nič kaj prijazno, deževalo je malce že pred tekmo, v tem trenutku sicer brez padavin, ampak se zdi, da se ponovno obetajo, kar močno je zapihalo ponovno pred nekaj trenutki. Tako da bo pestro pravzaprav tudi na nebu, verjamemo jasno, da tudi na travnati zelenici. Do žoge Levanič. Matjaž, predložek Matjaža, ki ni slab. Prekršek v napadu, do strela je očitno prišel Nikola Jovičevič, ki ga tule vidimo na naših zaslonih. Marinič. Žoga se še vedno smuka po kazenskem prostoru gostov. Ali bodo prišli domači do strela? So! Kakšna obramba! Jake Zrneca po strelu Burčula, če sem videl prav. In spet zelo lepo Jaka Zrnec. Levanič zdaj išče Hojča. Hojč je prišel do žoge. Hojč odkriva se Koren. Tole je zdaj Nalan Koren, ki strelja in gol! 1-0. Vodstvo gostov. Mislim, da je bil v bloku Pajič, ki je nekoliko spremenil smer žogi in od 40. minute Grosupeljčani v Domžalah vodijo z 1-0 z golom Korena. Brinje zdaj odmeva s tribun. Zdi se, da imajo gostje celo nekoliko več navijačev danes na tribunah. In seveda pretirano polne niso. Vse se je začelo pri Zrnecu, potem pa takole Hojč. Podaja niti ni bila idealna, malce preveč za hrbet celo. Ampak ob strelu Korena je žoga zadela Pajiča, spremenila smer in Pridgar je bil nemočen. Zgodovinski prvi gol Grosupeljčanov. Pelko Grosupeljčani pa z zasedbo Zrnec, Maher, Pušnik, Matjaž, Dobnikar, Benkič, Rorič, Levanič, Hojč, Koren in Jovičevič. Tole je zdaj priložnost za Burčula in spet lepa obramba Zrneca. Potem je poizkusil še Marinič, njegov strel je blokiral Dobnikar. V tistem pokalnem polfinalu v minuli sezoni, ki sem ga danes že nekajkrat omenil, so Grosupeljčani Radomljane premagali z enim samim strelom v okvir, takrat z golom. Tole je nova priložnost, Kušič mimo vrat. Dobil dvoboj z Jovičevičem, na to pa Pelko in Pušnik. Pušnik precej bolj čvrst v tem dvoboju, brez prekrška. Dobnikar zdaj, tole je morda priložnost, Koren pred vrata, priložnost za Vida Hojča je bila to, da preslabo je tule Hojč zadel žogo in na koncu obramba Pridgarja. Za Bukovnik še enkrat Bosec, Mazreku. Dvojna podaja z Boscem. Burčul pa zdaj za Bukovnik obrača stran. Marinič se odločil za strel. Močno, ampak ne dovolj natančno. Žogo pošilja proti sredini igrišča. Gradi se Mežnar, ni uspel zadržati žoge. Rorič in Levanič kombinirata. Rorič, Benkič s predložkom, Jovičevič do strela, odbita žoga, Marsetič mimo gola. Dober predložek, priložnost in gol! 2-0, strelec je, mislim, da Marsetič, tako je. 2-0 in očitno se obeta ob svojem zgodovinskem prvem nastopu med elito tudi zgodovinska prva zmaga v prvi ligi Telemach.
nogometašem Brinja Grosuplja. Enej Marsetič, takole Rorič iz kota, podaljšal je Dobnikar na oddaljeni vratnici, pa v pravem trenutku na pravem mestu Enej Marsetič. Asistenco je upisal Miha Dobnikar, strelec pa torej Enej Marsetič. Glede na to, kar smo gledali skozi celotno tekmo, je kar težko verjeti, da bi se Mlinarji še lahko vrnili. Naredil v Kopru in kot eden izmed večjih talentov svoje generacije, kot najstnik odšel v Parmo. Tole je bila zdaj priložnost za Mežnarja. Ikena. Nevaren napad zdaj za Radomljane, še vedno Divajn Ikena, Marinič. Tole je zdaj priložnost, Jelen strelja, Jelen blokiral je eden od gostujočih nogometašev in na koncu samo kot. Ivan Vukomanović, zelo težka tekma. Nekako se zdelo, da po pretem golu niste poiskali odgovora, kaj je manjkalo v igri Radomelj. Pa moramo reći da smo danas, ajde ne možemo reći zbog rezultata da smo odigrali dobru tekmu, jer kad izgubiš nikad nije dobro, naravno. Ali mislim sa određenom kontrolom i nakon prvog primljenog gola pokušavali smo da pronađemo prostore, falilo nam je, mankao nam je taj posljednji pas između zadnjih linija, kvalitet ispred malo da rešimo te situacije. To nam je danas falilo i na kraju, eto, primili smo i drugi gol posle jedne greške na korneru. Na kraju, naravno, nismo sretni zbog rezultata, ali moramo nastaviti dalje raditi. Se je bolj, kot bi si želeli, poznala tudi odsotnost Jaše Martinčića in kdaj ga lahko pričakujemo nazaj v polnem pogonu? Pa za sada još ne, jer nije još krenuo trenirati polno sa ekipom. Trebalo bi u narednom periodu još ispitati kakva je situacija. Moramo biti veoma trpezljivi i pažljivi sa njegovim koljenom. Tako da nadamo se da će uskoro pridružiti se ekipi i da ćemo dobiti možda neki ekstra kvalitet sa tim. Takoj po tekmi ste spregovorili tudi nekaj besed z Enejem Klamferjem. Kakšno je stanje z njim, z njegovim kolenom? Pa nezgodno je pao na koljeno i osjetio je jedan nezgodan pokret. Nadamo se da ništa nije ozbiljno. Rekao je da nije osjetio da je nešto puklo. Tako da nadamo se da će biti sve u redu, da će se brzo oporaviti. V naslednjem krogu boste gostovali na Bonifiki. Katere elemente želite popraviti do takrat? Pa sve moramo raditi dobro na defanzivi, moramo raditi dobro na našem presingu, moramo raditi, iako smo danas, pogotovo u drugom poluvremenu, bili dobri u posjedu lopte, ali moramo popraviti kvalitet u zadnjoj zoni, u posljednjih 30 metara, gdje nam je potreban taj posljednji pas i naravno kretnje dobre ispred gola da bismo mogli zabiti. Hvala in srečno. Hvala. Goran Marković, iskrene čestitke za zmago, zelo lep zgodovinski dan za vaš klub, kaj ne? Pa najprej hvala za čestitke. Pa ja, kolikor sem že pred tekmo rekel, mi bomo pač poskušali svojim slogom, svojim načinom pač pričarati ta nogomet, ki se ga želimo igrati. Ampak še enkrat pač bi se rad zahvalil tej publiki, ker meni se zdi, da so res pričarali, da smo se počutili, kolikor da bi igrali doma in evo to zmago poklanjamo njim. Še lepša bo kulisa gotovo čez 2 kroga na vašem domačem stadionu. Danes pa se nekako zdi, da ste po doseženem prvem in tudi drugem golu zelo dobro nadzirali. Vse skupaj niste dopustili veliko priložnosti nasprotniku. Ste morda na to celo najbolj ponosni? Pa zagotovo smo zelo veseli, da smo uspeli ohraniti svojo mrežo čisto, ampak se pravim, še enkrat bomo to poudarjali, da kljub temu, da smo na trenutke mogoče mogli trpeti, smo pač ostali trezni in predvsem s premišljeno igro onemogočali napade domačinov, predvsem pa se pravim tudi iz teh neke tranzicijske igre prihaja do nekih situacij, ker pa mislim, da nam je zmanjkalo malo kvalitete za boljše rešitve. V lanski sezoni ste enkrat spravili Maribor na kolena, recept torej poznate. Se boste Mariborčanov na podoben način lotili tudi prihodnji teden? Pa dobro, mislim, da bo to popolnoma druga tekma. Da tista tekma smo igrali pred domačimi gledalci,
Ok, zdaj gremo v Ljudski vrt, kjer pač ne bo publike. Ekipa je prenovljena, tako da mislim, da je to popolnoma druga tekma, ampak se pravi, ne gremo z belo zastavo in čez tem samo zagotovo pripravljeni, da poskušamo tudi to tekmo zmagati. Najlepša hvala in srečno. Nejc Pušnik, kot kapetan si prvi nekako povedal ekipo Brinja do zmage v prvi slovenski nogometni ligi. Si pričakoval pravzaprav, da se bo dan tako dobro iztekel? Hvala najprej za čestitke. Ja, sem pričakoval, vsi smo nekako po tih pričakovali, želeli smo si zmago. Sicer mogoče je bila malo težka tekma že z razlogom, ker v bistvu je bila to na nek način naša generalka te sezone, ko v bistvu nam je generalka odpadla zaradi vseh poškodb in bolezni, tako da nismo vedeli, kaj točno pričakovati, ker nismo v bistvu še igrali 90 minut kot celotna ekipa. Danes smo šli v tekmo, mogoče malo neprestrašeni, ampak veliko je bilo teh manjših tehničnih napak, kar je mogoče se malo poznali. Malo smo po sreči dali sicer prvi gol, ampak od takrat naprej se je pa vsem videli, da smo se sprostili, smo uveljavili ta svoj slog igre, tak ga želimo igrati. Žoga je šla, imeli smo pod kontrolo celotno srečanje, mislim do konca, dokaj nismo še zadeli še tega drugega zadetka. Tako da vesel sem, da se ni ekipa ustrašila te prve tekme zgodovinske za naš klub. Tako da zdaj mislim, da odklej naprej vse lažje, da lahko gremo zdvignjeno glavo naprej v naslednje tekme. Ko si novinec, je osnovna misel nekako vedno povezana z obstankom v prvi ligi. So se morda apetiti po tako dobri predstavi celo nekoliko dvignili? Kaj lahko Brinje ustvari vse v tej sezoni? Mi radi ne bi preveč govorili pred kamerami, radi bi več pokazali na terenu, ker nekateri so nas že skoraj da ne poslali nazaj v drugo ligo, ampak mi želimo svoj slog igre prenesti tako iz druge lige v to prvo ligo in pokazati, da lahko igramo proti vsem nasprotnikom, tako kot smo že lani v pokalu prikazali. Tako da bo teren vse povedal, ampak mislim, da potihom pa lahko upamo veliko več, kot samo obstanek. Pa morda še beseda o navijačih. Bili ste gosti, ampak vseeno imeli bučnejšo podporo na tribunah. Koliko to pomeni? Ne, to zelo veliko pomeni, res vsaka čast vsem, ki so prišli danes sred poletja v takem dežju, sem v Domžale, slišali se jih je iz tribune, bilo jih je veliko več kot domačih navijačev, tako da res vsaka čast vsem navijačem. Že lani na koncu sezone so se začeli zbirati v velikem številu, ko mi čakam prve domače tekme, da bomo napolnili naš mali stadion. In pa tudi kakšnih tekem proti večjim nasprotnikom, kot je Maribor, sicer zdaj ni navijačev tam, ampak Olimpija, Celje, da se lahko zberejo v čim večjem številu in nas podpirajo, tako kot danes. Hitro bodo prišle. Hvala. Luka Kušič, danes ste bili nekoliko prekratki, manjkal je nekako odgovor po prejetem golu, pa tudi nekaj kreacije spredaj. Kako ste vi videli vse skupaj? Ja, jaz se strinjam. Nekako do gor smo prišli, pa zgori se ustavili, nekako nismo najdel te globine, tega zadnjega pasa, pa tudi v zaključku nismo bili glih najbolj zbrani. Tako da, to je to. Igrate tudi pod novim trenerjem. Kje mislite, da bodo največje razlike v primerjavi z Radomljami v lanski sezoni? Ja, v bistvu zdaj, da bi to lahko rekel, je še mogoče malo prezgodaj. Zdaj smo se spoznali s trenerjem, naredili smo 5 tednov dobrih treningov. Še vsem se malo spoznavamo nekako vsi med sabo, z igro novo, z novimi taktikami, tako da jaz mislim, da ko bomo to malo bolj osvojili, da bo stekalo boljše. Najlepša hvala in srečno.